udobno se namesti. Naj bo tvoja hrbtenica ravna. Premakni svoje telo, malo zamigaj, da ga sprostiš. Lahko krožiš z glavo, da sprostiš vrat, ramena, spodnji del, medenico, noge. Naredi globoko dih in izdih. In glasno reci ter s tem daj navodilo energiji. Kličem čisto belo svetlobo, luč izvora. In opazuj, kako se spusti navzdol vate v tvojo auro, čista bela svetloba iz središča galaksije, iz izvora. In odpre tvoj kozmični portal na vrhu tvoje aure. Zlat disk, ki se vrti v smeri urinega kazalca, se ukrepi in aktivira. In svetloba teče navzdol do zvezdnega dušnega portala diska zlate svetlobe, ki ga bela svetloba aktivira in odpre. Tanja, če si lahko mikrofon ugasneš, prosim. Na dnu ekrana je ikonca, hvala. In potem teče ta bela svetloba navzdol v tretji zlati disk, v portal višjega jaza, osmo čakro. In jo aktivira in odpre. In nadaljuje svojo pot v središče glave. Ob tem aktivira in odpre kronsko čakro. Na to tretje oko teče navzdol v grleno čakro. Jo aktivira in odpre. In potem nadaljuje ta bela svetloba svojo pot do srca srčne čakre. Odpre srce, aktivira to čakro in teče navzdol v sončni pletež, kjer se združi s tvojim notranjim soncem, tvojo notranjo močjo, jo aktivira in odpre in nadaljuje svojo pot navzdol v spodnji del trebuha v sakralno čakro, kjer aktivira in odpre ta center kreativnosti. In zdaj iz tega centra kreativnosti pošljaš to belo svetlobo navzdol skozi korensko čakro. In navzdol portal pod tvojimi nogami, srebrn disk, ki se vrti v smeri urinega kazalca. To je tvoj zemeljski portal. In na to nadaljuje svojo pot, ta bela svetloba. Portal na dnu tvoje aure, ugajen portal, odkoder steče navzdol v središče zemlje, kjer se nahaja kristal zemljine zavesti, kristal ljubezni, ki deluje in vibrira na nivoju pete dimenzije. In zdaj se svojo zavestjo vrneš v sakralno čakro in iz nje pošleš žarek svetlobe navzdol in rečeš na glas: ljubeče se povežem s kristalno zavestjo Gaje. In ta žarek svetlobe, ki potuje navzdol do kristala ljubezni naše mame Gaje,
omogoči, da se začnejo iz tega kristala dvigati svetlobne kode, ki te uskladijo z zavestjo in cikli zemlje. In zdaj se iz svojega srca ozreš navzgor in se povežeš skozi belo svetlobo z zavestjo zvezde v zvezdju Plejad, Alsajon. Iz te zavesti prihajajo vse informacije, ki jih vsebuje naša svetlobna DNK in omogočajo, da se naša duša lahko uteleša v fizično telo. In zdaj daš navodilo energiji in rečeš na glas, naj se vsa energija, ki sem jo dala, izgubila ali dovolila, da so jo drugi izčrpali, vrne k meni. Naj se vsa energija, ki sem jo dala, izgubila ali dovolila, da so jo drugi izčrpali, vrne k meni. In vsa energija, ki se je ali izgubila, ali si jo ne vede, ali vede, dala stran, se začne vračati in krepi tvojo auro. In zdaj daš naslednje navodilo svoji energiji. Naj se moja aura skoncentrira in zgosti in razširi. In razširi se do tiste točke, kjer se počutiš varno, svobodno in prijetno. Zdaj si predstavljaš še en žarek zlate svetlobe, ki ga ovijaš okrog zunanjega dela svoje aure. Začneš na dnu in ovijaš, ovijaš, ovijaš do vrha in ta zlata svetloba postane kot zaščitna skorjica na tvoji auri in onemogoči, da bi energija odtekala ali da bi prišlo do vdora česarkoli, kar ni v skladu s tvojo vibracijo ali v tvoje najvišje dobro. In zdaj svojo pozornost usmeriš na srčno čakro. In opazuješ barvo svoje srčne čakre. In vizualiziraš, kako postane smaragdno zelena. In nato skozi to smaragdno zeleno opaziš, kako se začne pojavljati čudovita, nežno rožnata svetloba. In zdaj pomisliš na čudovit prostor v naravi. Tam, kjer si imela nekoč ali imaš večkrat občutek, da se odpre srce. In pomisliš na svoje ljubljenčke, če imaš svojega mačka, psa, zajca, konja, katerokoli žival, za katero veš, da si z njo povezana preko brezpogojne ljubezni. In kadarkoli želiš odpreti srce, preprosto pomisliš na vse tisto, kar imaš rada in na tiste ljudi, ki jih imaš rada, ki so ti res blizu in s katerimi imaš res ljubeč odnos in jih
imaš srčno rada. In kadarkoli pomisliš na prizor iz narave, na tiste, ki jih imaš rada, na ljubljenčke, se avtomatsko odpre tvoje srce, tvoja srčna čakra. In zdaj v ta čudovit srčni prostor, v odprto srce, povabimo energijo in zavest delfinov. Pomisli oziroma predstavljaj si čudovito skupino delfinov, ki priplava v tvoje energijsko polje. Plavajo v tvoji auri, v vseh teh čudovitih odtenkih, pastelnih barv, ki napolnjujejo tvojo auro. Tej čudoviti beli svetlobi, ki si jo spustila vase in skozi sebe. In začutiš njihovo radost, začutiš njihovo veselje in začutiš igrivost. In delfini so čudoviti pomočniki pri zdravljenju, ter pri povezavi leve in desne možganske polovice. In vsak, ki posluša to meditacijo, ki je povabil te delfine, dobi od njih točno tisto, kar najbolj potrebuje v tem trenutku. In zdaj ti delfini omogočijo, da se odpre srce na višji ravni, na višji frekvenci, na višji vibraciji. In podaj svojo roko na prsni koš, trikrat tapni po svojem prsnem košu, in reci, odpiram svoje višje srce, aktiviram eno srce, srce enosti, srce mojega višjega jaza. Odpiram in aktiviram. In dovoli, da se pojavi čudovita turkizna akvamarin svetloba, ki prihaja iz srčnega centra vseh delfinov, ki so v tvojem polju, ki prihaja iz zvezde Alcyon v zvezdju Plejad in napolni tvoj prsni koš in celotno tvoje energijsko polje, celotno auro. Čudoviti kristalni odtenki, turkizne barve se združijo z nežno rožnato tvoje srčne čakre in aktivirajo tvoje višje srce. In zaupaj, da se ta proces dogaja. In zaupaj, da je to tista prava vibracija, ki je od zdaj naprej del tvojega življenja, del tvoje izkušnje. In namenoma na svoj obraz daj nasmeh. Aktiviraj svoj nasmeh, dvigni kotičke ustnic in si dovoli začutiti in čutiti to novo vibracijo. In zdaj te povabim, da se svojo zavestjo dvigneš navzgor skozi portal višjega jaza.
do svojega dušnega portala. In skozi ta dušni portal pošlješ to vibracijo, to novo aktivirano vibracijo svojega višjega srca, srca enosti, v eter, v kvantno polje. In s tem sporočiš v mrežo ljubezni, ki jo pletemo bitja svetlobe, da si tukaj, da si del tega procesa. In začuti to mrežo vseh tistih, ki so že aktivirali svoje višje srce, začuti njeno moč, začuti to povezanost in to število, ki se iz dneva v dan veča in krepi. Ta mreža ljubezni, mreža enega srca na nivoju pete dimenzije je tista, ki drži informacijo o novi zemlji, o novem načinu povezovanja, o novem načinu sodelovanja, o novih partnerstvih, o novem načinu življenja. In zdaj se svojo zavestjo zgolj skozi namen dvigni še više v na nivo svojega kozmičnega portala, kjer se tvoja zavest razširi in odpre možnostim, ki jih ponuja naša galaksija. In tukaj se tvoja zavest združi z izvorno zavestjo tvoje duše. In ti omogoči, da potuješ še naprej skozi povezavo, ki si jo vzpostavila z zvezdo Alsajom v središču Plejad. In se dvigneš svojo zavestjo center, v središče te zvezde. In začutiš to ljubečo prisotnost, čudovite energije, vibracije ljubezni. Plejade so čudovit kolektiv, kjer že delujejo po principih, ki jih pri nas šele uvajamo. In informacije ter vibracije, ki prihajajo z tega nivoja, te bodo vodile in ti dale možnost, da prizemliš nov način delovanja, čutenja, razmišljanja in sodelovanja to zemljsko realnost tukaj in zdaj. In če začutiš kolektivno prisotnost ljubečih biti svetlobe, je to odlično. In ponesi ta občutek, to zavest, sedaj nazaj navzdol, ko se svojo zavestjo ponovno umestiš skozi vse tri portale, navzdol skozi kronsko čakro, v svoje fizično telo. In ohranjaš odprto povezavo
zvezdo Alsajon in te vibracije pošleš navzdol v kristalno zavest mame Gaje in dovoliš, da se skozi tebe izmenjajo svetlobne kode. Ki omogočajo zdravljenje, ki omogočajo spremembo in ki omogočajo novo časovnico v tvojem življenju na nivoju pete dimenzije, nove zemlje in nove prihodnosti. Aktiviraj v sebi in začuti hvaležnost. In razširi ta občutek hvaležnosti. Skozi svoje fizično telo, skozi svojo auro in jo pošli navzdol v zemljo in navzgor. Zavest zvezde Alsajon. In preprosto uživaj v teh čudovitih občutkih. Dovoli, da prežamajo tvoje fizično telo in vse celice. Globok vdih in izdih, nekaj globokih vdihov in izdihov, se premakni v svojem telesu. Pretoči energijo v vse dele svojega telesa. In z izdihom, ki ti odgovarja, ko boš pripravljena, ob vsem tem občutenju, v tem občutku te nove razširjenosti in zavesti, odpri oči v ta trenutek, tukaj in zdaj.